Njegova velika strast so bili bobni, a denarja zanje ni bilo. Ja, seveda, včasih so bili inštrumenti tako dragi, da to ni šans, mislim. Kje pa? So naše mame je mali kredit za zimski plašč. Že v mladosti ga je vleklo v svet. Mnogokrat je tudi brez strahu štopal. Zdaj se vozim po teh krajih, ne, tam gor, ne, pa si mislim, kaj si, no, tle sem prespal, je, v tem jarku. Z mene sem prespal tam od Salzburga mora naprej, ne, na novinko, ne. Kasneje se je zaposlil na nacionalnem radiju in nekega dne šokiral nadrejene in dal odpoved. In je banda zašpilala, daj mi micka peneze nazaj, kaj jaz idem v drugi kupleraj. Jo, kaj kupleraj pa? Če cesto ste rekel, da ne otišel. Skladatelj, pevec, tekstopisec, oče, mož, za mnoge pa preprosto Vlado. Pozdravljeni. Maja me je zvlekla v to odajo, da ji naj zaupam recept za dödele, pa za bujto repo, pa za bograč. Potem sem ji povedal še eno par receptov in več o tem boste videli v odaji, ki bo v četrtek z naslovom Iskreno.